Dragi Vilko, tvoja Katja and company so me najeli, da o tebi posnamem film 2x20 let. Zadevo sem vzel zelo resno in že cel teden hodim po terenu od vseh sorodnikov in tako dalje. Vsi so bili izvrstni igralci, najboljši si pa seveda ti v glavni vlogi. Vilko, vse najboljše. Čeprav že kosti bolijo, se gube množijo in lase sivijo. Še nisi zaustran. Saj imaš šele 40. rojstni dan. Kmalo vnuki bodo prišli, zdrava hrana ti tudi že diši. A vedi, da nisi še za v koš, saj znali še daj na žrce ga loš. Vilko, vse najboljše za rojstni dan. Feliz cumpleaños. Vamos a beber ahora. Arriba, abajo, al centro, al dentro. Ko se ne boljše ti želiva? Oba. Dragi Vilko, mene veste, da ti želimo? Vse najboljše! V imenu U9, Vilko, ti želim vse najboljše za tvojih 2x20. Vse najboljše, zelo sem vesela, da si tak priden in tako dober zetek, da imaš najino Katjo tako rad. Zato mama midva tudi tebe rada. Vse najboljše, zati! Vse najboljše, zati! Vse najboljše, dragi Vilkec! Vse najboljše, zati! Vilko, vse najboljše, revaj zdravja ti želim.
postani takšen kot si. Takšnega te imamo mi, Hercegovi, najraje. Res je. Vse najboljše! Vse najboljše, stari! Lupčka! To pa ne delo. Hello, Vilko! Zdravo! Vse najboljše za tvojih 40 let. Bodi še naprej taki dober možek do Katje, pa sicer super ata do tvojih dveh, do tvojih dveh Alje in Aljaža. Sicer pa ti prihajamo že za tabo. Helpa. Pravi in izpij kozarček ali dva in praznuj veselo, kar se da. Vse lepo. Najboljše! Daj, ote, povej nekaj Vilko, ko je bil mali. Veš, kje je že to, ko je bil mali? Ko je bil mali, je taki hruškan pubec, z malo lasami. Cele dan je jedo, rigo, prdel. Blebetal neke tumaste besede, nerazumljive. Ja, bolj ali manj je to, tak je bil. Pa se pa ti še danes. Ja, še zdaj nimiš da rečite. Po 40 letih v bistvu se kaj dosti nismo imeli, ne? Isti je. Plaži tudi malo bolj malo, ja. Da, plaži. Torej, mali, vse najboljše. Želim ti vse naj zdravje in srečo. Najboljši si, vse najboljši za tvojih 40 let! Dragi ati, vse najboljši za tvoj 40. rojstni dan. Hvala, da si me vso življenje spremljal in me že od malega vzgajal in hvala, da vse, kar si, no pač vsakič, ko si kaj zaželim, mi kupiš. Hvala, da ko se kaj razjezim ali ko mi kaj ne gre, nas spodbujaš in mi pomagaš. Zato te imam neizmerno rada do lune in nazaj. Najrajši te imam na svetu. Boljšega atija ni od tebe. Dragi Vilko, ne morem verjeti, da si star že 40 let, kajti ko se spomnim, da smo se spoznala pred 20 leti, kar dolgo nazaj, ampak zelo sem vesela, da sva preživela teh 20 let skupaj, ker mi zmeraj stojiš ob strani, za vse, kar koli si izmislim, spomnim, tako da upam, da bo še tako naprej in ti sporočam, da te imam neizmerno rada. Poljubčki!